Ok, Andrej je predelal svoj avtomobil na avtoplinski sistem. Poglej njegovih 5 razlogov zakaj. Do 50% nižji stroški goriva, ugodno obročno financiranje, 8 let jamstva, do 800 evrov subvencije, certifikat Best Buy, najboljše razmerje med ceno in kvaliteto. Več o predelavi na plin je prebral na www.plinex.si. Plinex, vodilno podjetje na področju gradnje avtoplinskih sistemov pri nas. www.plinex.si.